Trenutno se izvaja postavitev srednje postaje, kot vidite, konstrukcija za mano v bistvu že pridno raste, torej trenutno se ustvarja podlaga, zato da se bo kasneje z postavitvijo dveh dodatnih stebrov in menjavo dveh obstoječih stebrov pela jeklenica na novo in to bo tudi osnova za pričetek v bistvu dokončanja tega srednjega dela krožne kabinske žičnice. Kot prvo, v bistvu, sama srednja postaja ima že dolgo brado in to, da je danes tukaj vidimo že skoraj da v nekem delu življenja, je izjemno velik dogodek in tudi v bistvu tudi nek prispevek mesto v uresničevanju celotne vizije Pohorja 365 med določenimi aktivnostmi, katere ste že našteli, torej tako tisto, kar je povezano z go-karti, z kolesarjenjem, prvenstveno mogoče tudi z sankaškimi progami kasneje, je tukaj tudi proga Jonatan, ki je za nami, ki je na nek način daje neko določeno osnovo za to, da bi morda v prihodnosti gradili tudi to, kar je v bistvu bilo nekoč že zelo uspešno in tudi po konfiguraciji zelo učinkovito in ta proga nam še daje neko določene izzive in upamo, da bomo v naslednjih letih tudi mogoče prišli do tega, da se pogovarjamo o oživitvi te proge, medtem ko sama revitalizacija Pohorja skozi celoletno dogajanje seveda pa je nekaj, kar pravzaprav je nujno potrebno za to, da je celotna učinkovitost delovanja tako te infrastrukture, s katero upravlja podjetje Marprom, kot tudi v bistvu vsi gostinci in hotelirji, ki tukaj sodelujejo, takšno da nam bo dajala v bistvu povratne učinke v povečevanju naših obiskov, v bistvu obiskovalcev tujih in domačih in da bomo skupaj v bistvu dosegali cilje, ki jih mesto potrebuje.